Tekmovanje z jezikov, matematike, kemije, seznam je kar dolg in veliko učencev se odloči za več kot eno tekmovanje. Sem si lani zadala ful preč tekmovanj in potem je čas odmanjkal do vsa in pač je pa ful preč naporno. Tega letos nisem šla čist na vsa, sem šla pa na iz geografije, fizike, zgodovine, Cankarjevo, logika. Na biologijo, zgodovino in matematiko. Jaz se ne udeležujem šolskih tekmovanj, zato ker imam že preveč dela v šoli. Recimo tudi se udeležujem kakih športov, treniram nogomet. Za večino tekmovanj v šoli potekajo tudi ure priprav, tako skupaj pregledajo snov in vadijo. Ko sem dva tedna, se v šoli pripravljam za učiteljico, pol pa še doma, ko sem dan. Dobiš razne učne liste, z katerih se učiš. Vsak ima svojo motivacijo, vsi pa se strinjajo, da dodatno znanje ne škodi. Znanje je največje orožje v današnjem svetu. Starši, da so pač zmeraj so ponosni na mene, pa tudi učitelji. Me tudi stvari zanimajo. Se lahko v razredu pohvalim, da mojemu bratu se tudi pred njem lahko pohvalim. Tudi grem na gimnazijo, in na gimnaziji je velik snovi, in mislim, da mi bo to pa tudi pomagal. Da bi čim več priznan, potem naprej za Zoisovo štipendijo. Točke zanjo prinašajo srebrna in zlata priznanja, a le, če so tekmovanja financirana strani države in Žalčani se že lahko pohvalijo z lepim naborom priznanj. Dve srebrni iz zgodovine. Leto sem zlato dobila na državnem in sladkorne bolezni. Zlato iz logike. Vsako leto ponovadi dobim srebrno za Cankarjevo, lani zlato. Tudi dosežki z področja umetnosti, kulture in športa vam lahko prinesejo kakšno točko pri prošnji za Zoisovo štipendijo.